Ja, prvi polčas je bil spet malo bolj nervozan, nekako smo si sami naložili to nervozo s tem porazom v Izoli. Naredili smo zelo velik del v Maribor, ko smo pač zmagali, potem smo šli v Izolo preveč sproščeno, tako da smo si nekako naložili, tako kot sem rekel, za to ta prvi polčas malo nervoze. Ja, prvi polčas smo začeli bolj slabo, pa smo takoj pač dobili gol in smo na to padali v igri, pa ni bilo tako dobro. Trener nam je med polčasem naročil, da najbolj igramo, pa najbolj razširimo, da si dajemo kratke pase v sredini, pa da bo potem rezultat prišel za nami. V Domžalah se počutim super, so zelo kvalitetni soigralci in je veliko bolj, kot je bilo prej. Sprejeli so me zelo super, pač že od prvega dne se so me že odprej poznali, tako da ni bilo problema. V drugem polčasu smo razvili svojo igro in smo imeli več pasov in več napadal, zato smo tu dali več golov kot v prvem. In pač igra nam je stekla in potem je bilo to. Potem, ko smo v drug polčas, je nekako igra stekla in tukaj smo vedeli, da smo v vseh stvarih pač boljši od njih, ker smo jih nekako zlomili s tem dvema goloma. So bili stvari na svojih mestih in je vse laufal samo po sebi, tako da ni bilo potem problema od Benga. Vrata pa začel! Zdaj se bomo bolj orientirali na to evropsko prvenstvo, tako da drugač pa tekma po tekmo, vsaka bomo resno vzeli in probali bomo pač zmagati vse tekme. Bo pa tudi veliko lažje, ker smo zdaj nekako se kompletirali, manjkata nam še dva igralca, tako da ampak mislim, da bo zdaj v tem mestu, da bo stvari na svoje mesto prišlo, pa da bo dosti lažje. Za to evropsko prvenstvo ne bomo nekaj spreminjali zdaj treningov, pač vemo, kako kvaliteto imamo, tako da zaupamo vase in pač tukaj se delamo normalno, ker smo do zdaj delali, upamo samo, da ne bo kakšnih poškodb, koliko so bile zdaj in da bo nekako, mislim, da lahko tudi tam kaj naredimo, tako da merno bomo pričakali to evropsko prvenstvo.